Sušilniki hrane in dehidratorji, no to so mašince, ki so zelo uporabne, veliko se uporabljajo za času zimnice, kadar je vrt poln zelišč, da jih posušimo in tako naprej. Ampak te mašince seveda laufajo na principu ventilatorja, grelca, termostata in ta zrak piha skozi pladnje, suši živila. Je pa res, da je to dolgotrajni postopek, zato je ta ventilator dolgo časa v pogonu in zraven potegne tudi prah iz ozračja, iz prostora, ki zamaši pore, kar povzroči pregrevanje motorja, izklapljanje termostata in potem stvar ne deluje pravilno. No, dajmo mi zdaj to razmontirati in pogledati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. No, pri teh malo bolj zgodnih modelih sušilnikov, sadja in zelenjave je tako, da v bistvu delujejo kot malo večji, a tišji fen. Skratka, tukaj gor, dokolikor je sušilnik tako narejen, je ena mreža, katero se mora redno sesati. Le tako bo pretok zraka pravilen, prišel bo do vseh pladnjev in mašina se ne bo pregrevala. A vendar, noter so tudi grelci in ura in to stikalo za nastavitev temperature, ki je tudi fajn, da malo vidite, kako izgleda in kdaj je kaj pokvarjeno oziroma kdaj je hinj. Tako. Še tule vsi ti vijaki. Če se tole tako potegne dol, to vzame v stran, pridemo do stikalne ure. Načeloma so tole ure, ki so kvalitetno narejene in redko kdaj odpovejo. Pri mnogih sem tudi že slišal, da kadar to odpove, si v bistvu kupijo to vtičnico, na kateri je ura, recimo za božične lučke in podobne stvari ali za pršilke vode in tam nastavijo čas, od kdaj do kdaj naj mašina deluje. Koliko je to zdaj varno, koliko je to obsojanja vredno, premislite sami. Pri teh urah je tako, to niso ure iz Kitajske, to je ura iz Nemčije, zato velja na kakšni nemški strani pogledati pod Zeituhr. Tako, se pravim, zelo, zelo težko tole odpove. Tukaj je potem stikalo. Takšna stikala najdemo tudi na kakih ventilatorjih, na kakšnih sesalnikih, mikserjih in seveda v bistvu aparaturah, ki prihajajo iz Evrope. Vkolikor se zgodi, da odpove kabel, to zdaj že vemo, da z multimetrom in piskačem lahko preverimo. Preverimo na eni, prevodno. Preverimo na drugi, prevodno. Vkolikor kabel ni prevoden, se ga seveda zamenja. Gre za dvožilni kabel, ki ga najdemo na malih gospodinjskih aparatih, torej nima ozemljitve. Zamenja se ga tako, da se ta distančnik odvije. Te sponke so znane
torej se odvijajo in se na ista barva z isto barvo poveže nov kabel. Tu ni nobene umetnosti. Ko montiramo stikalo nazaj, preverimo ležišče. Tako. V pokrovu se lahko vijaki kar pustijo. Lahko že zdaj, preden v bistvu vrnemo pokrov nazaj, fiksiramo to uro tako, da nataknemo stikalo na mesto. Pri aktivnem delu, torej pri grelcu in ventilatorjih, pa se ta del takole vzame ven. Dobro, sem mislil, da so malo daljše žice, pa da se to lahko odpre brez tega pokrova. Očitno sem se zmotil. No. Kdor ima v glavi, ima pa v Schraubenziegeru. Tako. In zdaj lahko tole takle vzamemo ven. To je orenk. V glavnem, zdaj, ko imamo to narazen, je super, če še z te strani noter se posesa. Pri teh grelcih je potreben vizualni pregled. Se pravi, ti grelci niso naviti, to je mašina, ki ima nekje 700 vatov, vse skupaj z motorjem, zato ti grelci zdržijo zares dolgo. In pa to je čisto v redu vse. Tukajle je tole temperaturno oziroma varnostni termostat, ki vkolikor se zgornja mrežica toliko zamaši, izklopi grelce in v bistvu prepreči požar. Vidim, da eno tipalo je tu in drugo je tukaj gor. Ti grelci se kupijo v celem kompletu, torej, da bi mi zdaj samo to zamenjali, tu ni opcije. Kot rezervni del se kupi celo. Ampak se pravim, te mašine, to ne crkuje, no. Če so tukaj kaki kosmi oziroma umazanija na grelcih, jih z mehkim čopičem narahlo pometemo. Zadeva pa se lahko tudi spiha. Narahlo, seveda. To je to. Tudi motor se lepo vrti in v tem primeru ne potrebuje oljenja. Ne, čisto v redu. Tam, kjer v bistvu olje ni potrebno oziroma kjer nekaj lepo deluje, se pač ne posiljuje z oljem. To je to, kar se tiče teh navadnih sušilnikov hrane. Ko vračamo pokrov nazaj, naj omenim, da smo previdni, da ne preškrnemo kake žice. Te žice, v bistvu, ki ženejo motor od stikalne ure, so namreč tanke in zlahka se jih precvika.
Kot sem rekel, te mašince ne potrebujejo nekih velikih servisov in redko kdaj odpovedo. Gremo na dehidratorje. Pri novejših tipih, torej dehidratorjih, pa je tako, da uporabljajo nekoliko drugačen način. Še vedno je ventilator in grelec, a vendar ta ne deluje kot fen, deluje bolj kot kakšna konvekcijska pečica, le za nižjo temperaturo. Tako. Naj še povem, to so nove stvari. Ta sicer več ni v garanciji. Dokler je aparat v garanciji, naj ga popravlja servis. Tudi z velikim veseljem vam pomagajo najti rezervni del, da si ga vi po sami garanciji, po izteku garancije zamenjate. Kadar pa nesete aparat na servis, pa vas lepo prosim, prineste očiščenega. Namreč serviserji imajo tako gužvo, da nimajo časa za vaše malomarnosti in svinjarijo. Tako. Tale obod dol. A še tukaj so vijaki. Dobro. Sigurno se skriva še pod tem letačkam gumijastim še kak šrauf izmed vseh teh 64. A seveda. No, tako, tukaj imamo motorček, ki ga seveda niti slučajno ne bom podmazoval, ker laufa zelo lepo in je nov. Ta motor se seveda spet dobi, ker spet gre za kitajski proizvod na internetu. Potem imamo tukaj termostat. Ta je 90 stopinjski. Torej, ko se išče termostat za dehidrator, nekje dehidratorji grejo do 80 stopinj. Je pa tako, da imajo vsi v bistvu malo tiste tolerance, gre za klasičen bimetalni termostat, ki ima lahko odstopanje nekje do 10 stopinj. Tako. Pri uri je tako in isto pri termostatu. Torej, na sprednji strani so vijaki, ki se jih odvije, ura se vzame ven ali termostat se vzameta ven. Žice si poslikamo, lahko zabeležimo z markerjem in potem noter vstavimo enak del. Pomembno je še nekaj pri tej uri. In sicer, ta ura se lahko vrti v obe smeri, zato je pomembno, da se kupi takšna ura. No, da vam pokažem še, kako izgleda vetrnica in grelec. Super. Tukaj na notranji strani so vijaki. To je super, če je takole spring-loaded.
Pri kabel čevljih, če boste karkoli menjevali, bodite pozorni. Eni kabel čevlji imajo varovalko, da ne morete kar tako v bistvu vi kabel čevlja dol snet. To varovalko je potrebno takole ali s prstom, bodi si z izvijačem pritisniti, da se lahko potem sam kabel čevlj odklopi. V nasprotnem primeru boste odtrgali žico in bo treba lotati, komu se to da. No, na takšen princip dela dehidrator. Pri sušilniku je tako kot fen, so špiralasti grelci in propeler. Tukaj pa je ventilator in v bistvu grelec kot pri pečici, kar omogoča tak zelo počasen pretok zraka, ampak se suši kot v pečici. Tako. In to je v bistvu vsa skrivnost dehidratorja. So sicer tudi cenovno kar v visokem rangu, ravno zaradi narave dela, a po sami strukturi zelo simpel. Zdaj to zmontiral nazaj, ga bomo rabili. Sušilniki hrane in dehidratorji so res narejeni, da trajajo in da delajo tako, kot morajo. A pomembna je prava nega. Vkolikor pa se le zgodi, da je kaj narobe in da aparat več ni v garanciji, pa se potrebuje predvsem za diagnostiko multimeter s funkcijo piskača, potem, da se kak grelec in ventilator očistita sesalnik in kak mehki čopič, da pa sploh pridemo noter v aparat, pa ravni in križni izvijač, vsaj po navadi, no, če je šravfkov velik, tudi kar šravfarca. Ko pa je glasen ventilator ali se vrti na suho, pa seveda strojno olje za podmazovanje. Dehidratorje in sušilnike hrane, če se da popraviti. Itak da, se jih da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.